Hej, bravo, ja, sem Kaja. Sem se kar obotavljala, a bi o tem govorila, a bi to posnela. Glede na to, da sem na Instagramu začela, se mi zdi, da sem vam dolžna. Predvsem zato, ker je YouTube res ena ta platforma, kjer sem jaz. Je tudi Instagram, ampak YouTube je bolj jaz. Na Instagramu se pač pokažeš oziroma pokažeš, kako, kaj znaš ustvarjati. Je mogoče res več stika z vami tam, pa smo se z nekaterimi toliko pokonektali, da bi res lahko jutri šli na kavo, ali pa da se že kar nekaj časa poznamo. Po drugi strani pa se mi zdi, da na YouTubeu lahko dam bolj svoja čustva ven. Tudi recimo bolj vidite moj dan skozi YouTube, kot prek Instagrama, ker na Instagramu pač deliš tistih par storijev na dan, ne smeš jih preveč nabiti, ker folk tega ne bo gledal, zginejo po 24 urah, tako da jih ogromno zamudi, tako da moraš kar narediti eno selekcijo, kaj pa pokazati, enako pač s posti. To na YouTubeu pa se pač sedeš dol pa posnameš lahko dvourni video, pa daš ve sebe venno. Vseeno se mi pa zdi, da o tem, kar bom danes govorila, ni mala malca. Je kar taki big deal, no, dati to celi javnosti ven. Zdaj pa glede na to, da sem si pripravila eno fajn kavo in da se bom ravno odlotila svojega make-upa. Gledam, ja, fasado sem se že naredila, a se drugače tudi kateri punci zdi, da delanje make-upa proterapevtsko. Danes ga sploh ne rabim. Nič kaj nimam tog namenu narediti, ampak včasih prav paše iti v to mojo make-up rutino in se pač urediti in se potem itak počutiš boljše. Fasada je nareta, zdaj pa sem rekla, da glede na to, da sem začela, bom zraven tega, da vam še nekaj sporočim, tudi z make-upom nadaljevala. Ni pa zdaj to make-up video, tako da ne bom nič razglabljala o samih produktih ali pa kaj takega. Mi zdi, da že dolgo nisem na svojem kanalu dala spet te sedeče variante videa, ker ne govorim samo o lepih stvarih, pa kak je vse fino fajn, ampak da pride pač tudi težko obdobje. In se mi zdi, da imam trenutno jaz eno to težko obdobje. Mogoče celo niti ne zgleda na socialnih omrežjih, da ga imam, pa ne, da bi ga fejkala ali kakorkoli, ampak jaz avtomatsko imam tisti slab moment in pač ja, itak takrat se ne bom javila in potem sem normalna in sem fully happy. In tudi se mi zdi, da vsakič, ko jaz lahko govorim s kamero, pač s telefonom, kakorkoli, postanem še en del verzije mene, no. Mogoče bo najlažje začeti ta video, da boste sploh razumeli, kaj želim povedati oziroma o čem bo tekla beseda danes, da ti delim storije, ki sem jih posnela 3 tedne nazaj, ko sem vam malo potožila na Instagramu, kaj se dejansko z mano dogaja, ker je bila kar nekaj časa tišina in se nisem znala priklopiti nazaj. Ne znala, mogoče nisem vedela kak ali pa nisem želela, ne vem. V glavnem, ti predvajam te storije, pa potem krenemo naprej z mojo zgodbo ali pa mojimi občutki. Če ne bom tega zdaj dala ven, bom staknila in bom bila staknjena še kar nekaj časa. Mi zdi, da sem malo zgubila sebe, pa ne samo na socialnih omrežjih ali pa da bi bilo karkoli zaigrano. Dejansko sama sebe iščem že v pač realnem življenju. Me včasih kar malo panika, kdo sem ali pa kaj točno je moja naloga ali pa kaj točno delam ali pa kaj je moj smisel. Ne vem, pač res čist sem padla ven. Tudi sem pogledala ogromno psiholoških videov na temo, ko enkrat ženska postane mama, lahko traja tudi 3 leta, da se popolnoma najdeš potem nazaj, pač ne samo, da se hila tvoje telo, ampak tudi tvoj um, no. Nazaj počutiš mogoče kot k nekdo, ki si včasih bil, ali pa spremeš novo vlogo popolnoma, pač novega sebe. Jaz sem ravno na tej stopni, ko se še iščem. Ja, ne vem, ali pa je tudi tako obdobje, konc poletja, čeprav sem jaz že to vleče kar nekaj časa, pol preobremenjenost bi lahko rekla, pa res dam pač 100% olju in potem je pač zahahla ravno ta skrb, ker ne morem drugih stvari dokončati, ampak jih moram in potem delam a pozno v noč, a ko on spi. Ne vem več, kak je se usest na kauč, pa se sprostiti, pa pogledati nekaj, ali pa iti na kavico s prazno glavo, pač tek pri meni ni. Se mi po drugi strani tudi dogaja, da imam noro rada rutino, pa organiziranost, pa plan. Po drugi strani me pa ful duši. Vloga mame mi je najlepša vloga do zdaj, predvsem še zdaj v tem obdobju. Res je fun. In res je lušno. Ampak malo pa pogrešam tisto Kajo, ki je imela čas še kaj ustvariti za sebe. Te Kaje pa ni na pretek.
Moram reči, da zjutraj, ko smo hodili na sprehodu z Tamalim in z Lucy, sem se kar v glavi razlagala, kaj vse bi vam rada povedala, pa na kak način. Potem pa, ko se usedem pred kamero, vse teče beseda, samo niso več potem enaki stavki, ali pa recimo, ko greš spat, razmišljaš o nečem, kaj boš nekaj povedal, potem pa nikoli tak ne pride, ko se zbudiš. Prav pozabiš. Kot prvo se mi zdi tudi, da sem kar dolžna o tem govoriti, predvsem zato, ker sem začela in ker sem rekla, da se bom vsem tudi bolj javljala, pa sem potem okej, razmišljala, bom pa pač naredila par storijev. Ampak kot sem rekla, ne morem biti jaz v tistih storijih, ker je maksimalno 5 minut, kaj lahko govoriš, ker več pač folk ne bo poslušal prek teh storijev. Pol pa ali jih preskočijo, ali nimajo časa takrat poslušati in potem pač zginejo po 24 urah in se mi zdi škoda. Tako da sem rekla, da bom pač res dala vse svoje občutke tukaj ven v ta video. Kako dolg bo, vsak ga lahko pogleda potem še kasneje ali pa večkrat. In dolžna se mi zdi, da sem tudi zaradi tega, ker takrat, ko sem posnela tiste storije, ki ste jih videli, da mi je javilo toliko mamic. Kolik se to sliši slabo, sem se počutila kar happy, da nisem sama v tem ali pa da so mogoče ti občutki normalni. In bi jaz rada, da če se katera spopada z enako zadevo, da tudi filo enako, da ni sama in da se to dogaja in da je to čist normalno in da vsak pride čez to. Nekaj časa sem se obotavljala, pa pa sem rekla ne, da sosedem dol in da postanem. Mogoče bo ta video tudi malo tu malo tam, ker jaz sem se to zdaj spravila čist spontano posnet, pač sredi mojega make-upa, ker sem ravno zdaj sama in imam pač toliko časa, da lahko se usedem dol in nekaj posnamem, tako da nimam dobenega scenarija ali pa kakega vrstnega reda, tako da bo res zdaj totalno iz glave. Ampak predstavljaj si, da si z mano na kavi, evo jaz imam tu kavo, tako da si pripraviš ti eno, če jo imaš, ali pa kak čaj, ali pa karkoli, pa se usedi dol, pa pač malo podebatiramo. Ko slišiš stavek z otrokom, se rodi tudi mama, koliko se sliši cheesy, je totalno res. Takrat, ko ti dobiš otroka, pač predvsem ženske, jaz pač res lahko govorim zdaj pač za sebe, no, pa v svojem spolu, to se rodi en del tebe, ki prej ni obstajal. Tudi, če si ga hotel nekak predstavljati, ne moreš. Ena nova verzija tebe se rodi. Itak, vsa ta ljubezen in potem pač odgovornost. Ampak še nekaj v tebi se mi zdi, da se premakne in da postaneš ena druga oseba. To sploh ni napačno. Ti živiš za tega otroka, predvsem prvih par mesecev, zato ker otrok ne zna živeti brez tebe. Jaz totalno živam v mama vlogi. Meni je materinstvo eno up. Ni še bilo tistega občutka v meni, da bi rekla shit, ne vem, če je bil to pravi čas, kaj sem se za otroka odločila. Res niti malo. Res uživam z Olijom. Oli je res en tako presrčen fantek. So bila težka obdobja, ampak se mi zdi, da pač zmoreš in greš in stisneš in je na koncu vedno lepo. In predvsem zdaj, ko je že toliko velik, je še lepše, zato ker se ti pač odziva. Oziroma vsako obdobje, lušno, to je tisto novorojenčkasto, ko se samo cartaš pa preživi na tebi. Ampak zdaj, ko je že kaj pove nazaj, pa razumem vse, pač resno. Ne bi rada naredila tega videa z razumevanjem, da nisem toliko happy v materinstvu. Je prav smešno, ker je ravno to en taki big deal, ki je mene spremenil, pa je zaradi kaj česa se počutim, mogoče koliko se počutim, ampak ne bi pa šla nazaj. Še vedno bi se odločila točno tako, koliko se je speljalo, ne bi nič spreminjala, ampak koliko sem rekla, pač spremenite kot človeka. Jaz sem dobila te feelinge, o katerih bom razlagala, po moje, da 2 meseca nazaj, oziroma takrat sem začela razumeti, kaj se sploh dogaja. Ko je bil Oli pač čist mini, da sem rekla, se so težje obdobja, ampak niti nisem nikoli razmišljala, da se jaz kakršnokoli drugače počutim, ker ni bilo čas. Ker si pač cel čas mislim in pri tem Tamalem pa to pa ono pa, ko je res toliko odvisno od tebe, se mi zdi, da sem začela razmišljati o mojih občutkih, zdaj, ko je postal malinkost večji. Tudi včasih je taki tricky. Včasih rabiš čas, da razmišljaš, ampak včasih ravno to razmišljanje te privede predaleč. Ko se skonekteš s svojimi mislimi, včasih pač razmišljaš vse povprek. Potem ja, pridajo različne čustva in različni občutki nad plano, kar pa spet ni slabo, no. Moram tudi reči, da sem v preteklosti bila precej zaprta glede svojih čustev in jih nisem razglabljala z nikomer. Res sem tiščala vse v sebe. Ne vem, sem imela potem momente, ko sem se sama zjokala zvečer, preden sem zaspala ali pa ob kaki žalostni glasbi. In ja, vse je bilo za moment lažje, ampak potem se mi zdi, da na dolgi rok me je to privedlo do precej paničnih napadov. Sem se pač delala, da je vse cool, potem je pač eksplodiralo in sem se dejansko naučila pogovarjati. Se mi zdi bolj pogumno povedati svoje občutke na glas, kot da jih tiščati v sebi.
Recimo Lucy tudi govori svoje občutke na glas, ker je zdaj žalostna, ker je Nino šel v trgovino in mi ona mora povedati, da je žalostna. Ne bo skrivala svojih čustev. Je včasih težko se z nekom pogovarjati, kaj je, ker niti ne znaš razložiti, kaj se s tabo dogaja. Sem prišla do momentov, ko nisem točno vedela, kdo sem. Ali pa kaj sploh hočem v lifeu. In prav meni smešna zadeva je ta, da trigirala me ena pesem. Nisem se počutila konstantno slabo, jaz sem v tem stageu, kjer sem res happy. Ampak se mi zdi, da pač vedno pride nekaj in vedno se pač počutiš, da je nekaj narobe. In čudno mi je bilo, no, da sem prej imela recimo lahka pljuča, če lahko s tem rečem, in potem je prišla ena kepa vmes in ja nisem znala razložiti, kaj je. Sem dolgo pač iskala odgovor, čakaj, zakaj se pa tak počutiš, oziroma kak se sploh počutiš, kaj se sploh dogaja in kot sem rekla, me je trigirala ena pesem. Prav smešno, zato ker dejansko nima dobene povezave z mojimi feelingi, ampak ko sem prvič slišala to pesem in ko sem se poglobila v to pesem, jaz sem imela take krokodilje solze, na repeat in vedno bolj me je dejansko zadelo in vedno bolj lahko rečem, da sem se začela zavedati, kaj je sploh narobe. In to je pesem od Billie Eilish, What Was I Made For, iz Barbie filma. Zdaj lahko vzameš koncept iz Barbie filma, pa kaj se tam dogajalo. Se mi zdi pa, da je to vseeno pesem, ki se te lahko dotakne na različne načine oziroma za različne težave, ki jih imaš v lifeu ali pa karkoli, no. To je bila pesem, ki ne samo, da se me je toliko dotaknila, ampak začela sem dejansko dojeti, kaj se z mano dogaja. In se mi zdi, da takrat sem jaz začela sama pri sebi razmišljati, čakaj, aha, to je to, kaj se dogaja, to je dejansko narobe. Sem se začela počutiti pač tudi vedno boljše, ker ko najdeš vzrok, je ful lažje potem dalje graditi in dalje delati. Jaz ti res priporočam, da greš poslušati to pesem, če še ne poznaš. Bom ti jo kar linkala odpodaj. Drugače pa pesem govori, zakaj sem bila jaz ustvarjena, kdo sem, kaj je moj namen, kak se jaz moram počutiti. In potem lahko to pač vsaka oseba na svoj način vzame in na svoj način razume. In jaz sem pač to povezala s svojim lifeom. En tisti pucl je manjkal v mojem lifeu, ko je res cela sestavljanka sestavljena in vse gre po načrtih in vse štima in vse super duper. Ena tista črna pika tam je pač manjkala in mi je zdaj ful lažje, ker vem, kaj se dejansko dogaja in ful lažje mi je tudi, ker vem, da je to čist normalno, da se ti dogaja. Ful sem pogledala tudi psiholoških videov in člankov sem prebrala, predvsem o materinstvu. Spet tu poudarjam, tu ne gre, da nisi happy v materinstvu ali pa kakorkoli, ampak tak pritisk oziroma taka sprememba v ženskem življenju, da se telo kar nekaj časa sestavlja. Prala sem, da se žensko telo eno leto do dve leti celi, da je spet, koliko je bilo recimo pred porodom oziroma pred nosečnostjo in ženski um se celi 3 leta. 3 leta ženska nekje potrebuje, da se spet počuti, koliko oseba, ki je bila, preden je postala mama. To je mene šokiralo. Prav tu not sem čutila eno olajšanje, spet, da nisem edina, v drugi strani pa kar eno kepo dodatno, ker wow, 3 leta. To je noro. In ravno to je mene žrlo meni, ker nisem zdaj točno vedela, kdo sem zraven mame. Mama sem, 100%. Z vsem, kar sem mama in dajem olju 100% sebe, kar je potem včasih tudi kar en taki, ne udarec, ampak na trpeti tvoja psiha ali pa nekaj noter v tebi, to koliko si pač rad z otrokom, to koliko sem jaz rada z oljom, toliko bi rada kdaj pauzo. Pa ne od materinstva, ampak da bi dala sebe na prvo mesto za tistih pa ure ali pa eno uro. Malenkost mi je ta zadeva utežena, zato ker sva pač tukaj z Ninotom zdaj trenutno pač res sama. Po drugi strani pa ne vem, če bi mi niti to varstvo pomagalo, ker ko si enkrat mama, nimaš prazne glave in si cel čas mislimi pri otroku. In potem, kar delam, tudi kar ustvarjam, mi je nažalost postalo rutina. Ok, zdaj imaš to eno uro, zdaj pa moraš narediti, kar moraš narediti. Ne, in potem pač postane vse to, to je moja služba. Nimam zdrav nekih hobijev, nimam zdaj nekaj ekstra za sebe, kar moram reči, da mi po eni strani recimo sploh ne manjka, ker pač se imamo vsak dan lušno, pa gremo kam, pa smo skupaj, kar mi je glavno, Nino je celčas skoraj doma in res okoli hodimo ogromno, ne vem, kak to obrazložiti. Ta mali je 24-7, niti zdaj nima nekih počitkov čez dan več in potem gre spat recimo po 8-9 in tak nimaš nič potem recimo časa za sebe. Ja, in potem sem pač začela razmišljati, ok, res, kdo pa sem?
sem jaz. Še zraven vloge mame, pa pač zraven vloge recimo podjetnice, kjer je vseeno to postalo rutinska služba in ne zdaj več taki idealizem oziroma passion, kot je bil prej. Kaj če se recimo to konča, kdo sem jaz pol, kam bi jaz rada šla, kaj je moj cilj v lajfu, kaj bi jaz rada dosegla, a je to to, na kateri točki zdaj sem in ne bom več rasla, a bom rasla, a bi rada rasla? Pač s takimi feelingi se spopadam, no. To je približno to, kaj se dogaja oziroma kak se jaz počutim. Finta je tudi, da ne vem, če se bom kdaj počutila tako, kot sem se počutila prej. Pa spremembe so itak cool. Se ne rabim biti identična, kaj je, kot sem bila prej, oziroma skoraj nemogoče je, dokler je tok big step se naredil v mojem lifeu in nemogoče je, da bom jaz ista. Tudi prepričanja se ne samo s tem obdobjem mama spremenijo, ampak pač itak tudi z odraščanjem. Ampak ne vem, mogoče pa bom čez čas pač vedela sploh, kaj hočem. Ali pa če sem jaz nečesa sploh dovolj vredna. Včasih so to kar take ene shit misli. Ni mi fajn. Verjamem pa tudi, da je life tak narejen, da ti pokaže pot, oziroma da se stvari zgodijo tako, kot se morajo zgoditi. Če mi bo nekaj naklonjeno, mi bo naklonjeno, če mi ne bo, mi pač ne bo. Ogromno zadev se tudi spreminja v mojem life, v katerih še zdaj ne bom, zato se me tičejo, ampak se me ne na dovolj tičejo. Pač bolj se tičejo nekih drugih oseb v mojem lifeu in po moje je to še, pozabila sem si prenos narediti. A, tu imam prav modro. Včeraj se je ta mali zaletel v moj nos z zobi in kako to boli. Tudi sem taka oseba, da me neke spremembe, koliko lahko vete, ful osrečijo, pa sem ful bolj happy, ampak so to spremembe, za katere se odločim sama. Vse, kar pa je sprememba in ni bilo izpod moje odločitve, pa me totalna panika. In se mi zdi, da si moram potem celi life preobrniti na glavo in to je kar en taki big step, kaj se trenutno dogaja. In moji možgani samo meljajo konstantno in ni mira in tudi, če recimo s tamalim se igram v sobici, za kar imam res pač ful slabo vest. Se mi zdi, da nisem 100% z njim, zdaj recimo ob tisti knjigici ali pa ko se igrava, ampak moji možgani pač meljajo in razmišljajo 100 stvari na enkrat, niti ne ene stvari, veš, ko bi samo eno stvar obdelali. Pa znova in se sekiram in iščem rešitve. Glej, kaj mi je mali naredil za šminko zadnjič. On prsten odtišči. Pozna se mi, da nisem šla na porodniško, po drugi strani pa nisem imela izbire. Ko gre mama na porodniško, se lahko 100% osredotoči na svojega otroka. Kaj imaš pač to službo, kot jo imam jaz, enostavno ne moreš zginiti za eno leto. Pač ne gre. Po drugi strani pa si pač tega finančno ne bi mogla privoščiti, ker ne dobim porodniške tukaj v Angliji, oziroma je toliko mala, jaz bi dobila porodniške 150 na mesec. Halo, najina hiša je recimo jurja 400 najemnine, ki bi to midvo potem pokrila, pa še 400 stroškov, pol pa še imaš plenice, vse za ta malega kupiti, pa lusiko, pa zavarovanje za avto, pa avto, pa zavarovanje za Lucy, hrana, več ne moreš si privoščiti, ker sem SP in ker oni gledajo, koliko si ti davka plačal na leto iz leta 2014, se mi zdi, in jaz sem prišla komaj v Anglijo, da sem potem se prijavila za vsem leta 20 ali pa 19. Glavnem, so mi našteli toliko malo porodniško, da se mi ne splača. In sem mogla že 4 dni po porodu začeti delati. In se mi zdi, da je pač konstantno bil tu en tak pritisk. Vse sem uživala, pa mogoče mi je pasalo, da imam zraven mama vloge, pač potem še misli kje druge. Včasih je bila pa tu bremenitev konkretna. Se mi zdi, da je pač prišlo počasi do te točke, da me je skoraj da že sesulo, predvsem ta izgorelost. Pač otrok ti pobere tvojih 99%. In v tistem 1% sem mogla jaz poskrbeti za sebe, za najin odnos z Ninotom. Vmes sva se tudi selila in je bilo ful stresno. Mogla sem poskrbeti za svojo službo, pač za finance. Finta je, da ustvarjalec na socialnih omrežjih ni samo, zdaj pa postni, ampak moraš dobiti idejo, moraš dobiti zagon, moraš dobiti motivacijo, moraš to narediti, moraš to objaviti in moraš se koliko javljati, tudi ko imaš slabe dneve. In ja, je pobralo ogromno mene. Bi mi mogoče pač pasalo to eno leto, da bi bila res samo z oljem in bi bilo to, kaj bi mi bilo na mislih, pa ni bilo, no. In potem še delaš nek svoj biznis, pač svoje planečke. Hotla sem zaštartati čez svojo spletno trgovinico, ne bom o tem, ker mogoče mi kdaj rata, pa sem napol dejansko vse pustila, ker sem dobila vmes že živčne zlome iz gorelosti, iz obupa. Jokala sem par dni skupaj, ker nisem mogla dobene stvari končati, ker je pač bilo fizično nemogoče. Dejansko mi je lažje, da sem dala to ven, kak se jaz počutim, kaj se dejansko dogaja, pa da sem sebi priznala, pa da se lahko potem zdaj na glas s komarkoli o tem pogovarjam. Pa niti ni zdaj to taki big deal, mogoče se komu sliši, ampak za posameznika, ko se mu pač neka stvar v življenju dogaja, pa zna biti. In
Ja, se iščem, tako bom rekla. Pa po mnenju strokovnjakov bo to trajalo še 2 leti. Pa se po moje bo. Po moje bom enkrat res dojela, kaj je moj cilj sploh, no. Težko obrazložiti, no, ampak po moje tudi, ko padeš v neko rutino, je potem z rutine tudi težko ven priti. Ampak rutina je pa obvezna, ko imaš otroka. Prej je pač res totalno vse spontano in imaš čas. Tudi, če misliš takrat, da nimaš časa, imaš čas. To, da nimaš časa, res, koliko se sliši spet klišejsko, pa bo šlo za nekomu na živce, ampak da nimaš časa, vidiš samo takrat, ko imaš otroka. Ker ga imaš pač konstantno, all the time, 24/7, vse čas te potrebuje in rabi tvojo pozornost in ti mu jo moraš dati, oziroma se mu jo želiš dati, ampak moraš mu jo dati tudi, ko si najbolj hin, tudi, ko si bolan, tudi, ko imaš milijon stvari za narediti. Ti moš otroku pač dati pozornost in pač poskrbeti za njega. Tako da ja, moram reči, da mi je dejansko lažje, da sem ta video posnela. Je namenjen tebi, pa za tvoje dobro recimo, ali pa za tvojo zabavo, kakorkoli. Pa po drugi strani pa moraš vedeti, da se jaz dejansko pogovarjam sredi sobe samo z mojo kamero. In je to ful terapevtsko. Jaz sem YouTube začela zaradi tega, ker je meni pomagal, ker sem bila ravno takrat v obdobju, kar težkem, na mojem faksu, ni me veselilo, nisem vedela spet kaj naj, nisem vedela, kdo sem, kaj sem. Sem se začela s kamero pogovarjati in je bilo vedno vse lažje. Ko si pač na glas priznaš, da se nekaj dogaja. Mogoče se sama s sabo prvo pogovarjaj ali sam s sabo, pač toliko no, da si sam priznaš, da se nekaj dogaja, da pa nekaj je narobe. To je prvi korak in potem lahko bildeš naprej. Ali pa s prijateljico, ali pa starši s fantom punco, s komorkoli, no. Ja, moja dva še nista doma, kar pomeni, da še imam jaz 50 minut za sebe, tako da bom jaz zdaj v miru in v tišini spila tole kavico do konca. Tebi hvala, da si prišla do konca tega videa. Kako sem rekla, pač lahko se obrneš na mene, lahko kaj komentiraš pod videi, lahko pa mi pač pišeš privat. To je to. Mogoče pa celo srečamo v Sloveniji in lahko tam kaj spregovorimo. To pa je to. Fajn se imejte in se vidimo naslednjič. Čau!